zdi se mi, da zaradi tega, ker predstavljaš državo, da je to še nek ponos več in kaj nekaj usvojiš, v bistvu za državo, s tem pač to veliko več pomeni. Nika Barič, pa Teja Oblak, Eva Lisec, te naše punce. Se mi zdi, da bolj Euroliga pa evropska košarka, kakor pa v Amerik, ameriška. Bolj mi je všeč ta stil igre in to. Ja, meni je v bistvu glih to zabavno, ne? Da čiteš situacije, predvidevaš, pač včasih se ponesreča, ampak probaš čim bolj predvidevati, kakaj situacija se bo naredila, kam bojo šli igravci. In to je meni ful zabaven, čitati na blokih. Kaj daš en hud pas in pol tako tvoja soigravka zadane, pač volano, to je res dobro. Da res se držiš, pa če si daš nek cilj, da na tem delaš in da ne popustiš, tudi če kdaj ne gre, da pač vedno pridejo taki trenutki in da moraš pač takrat iz tega se nekaj naučiti, pa imeti pač za naprej. Jaz bi pa rekla, uživi na igrišču, uživi na treningu, trdo treniri in pol vse bo prišlo s tem. Skoz, izenačene, izenačene skoz. Ja.